gospoda. Zbrali smo se, da razrešimo vprašanje časti strank. Sekundanta naj do Elistoma podata orožje. Iz roke bom spustil robček. In ko ta doseže tla, prosto streljajte. Ste pripravljeni? Namerite pištole. Robček spuščen. Na Radio Študent med delavniki ob 18. v napetem predvolilnem času soočamo predstavnike pretendentov za oblast. Spremljajte nas v etru in preko live streama. Ta torek ob 18. se bosta pomerila Jernej Vrtovec iz Nove Slovenije in Uroš Prikl iz Demokratične stranke upokojencev. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni v drugi ediciji oddaje RŠ Duel. Z nami sta, kot ste že slišali, Uroš Prikl iz Demokratične stranke upokojencev in Jernej Vrtovec iz Nove Slovenije, krščanskih demokratov. Lepo pozdravljena. Dobar dan. Zdaj za začetek, da prebijemo led, kot se reče, najprej vprašanje, koliko sredstev ste namenili v vaših strankah za to letno kampanjo. Jaz vas moram tukaj razočarati, ne? Nisem se kaj dosti ukvarjal z samo organizacijo volilne kampanje, tako da vam ne znam tukaj povedati številke, ne bi rad ugibal, če pa je številka nenatančna, oziroma moje ugibanje, pa verjamem, da boste razumeli, da tukaj nimam ustreznega odgovora. Jaz pa vem, približni okviri za skromno kampanjo ob teh cenah, ki jih imamo, zlasti zaradi oglaševanja in tako dalje, se bo Nova Slovenija gibala okrog 100 tisoč evrov na koncu. Ni vse v denarju, to ne podarim in lahko zapravljaš ogromno vsote denarja, pa se to lahko tudi na rezultatu ne pozna in o tem pričuje tudi pretekle kampanje, marsikatere izmed strank in potem so bili kar fajn razočarani. Denar ni vse. Zdaj v današnjem soočenju se bomo posvetili trem temam, v katerih vaši stranki pogosto zauzemata stališče oziroma so mogoče tudi kdaj diametralno nasprotna ali pa podobna, ampak zagotovo pomembna za obe stranki. Začel bi z vprašanjem pokojninskega sistema, upokojevanja. To je taka tema, ki je kar načeloma stalnica predvolilnih razprav. Zelo pogosto se situacijo slika v zelo temni luči, medtem ko uradni podatki nekako kažejo, da staranje prebivalstva Slovenije niti ni bistveno bolj problematično kot v tujini. Trenutno mi porabimo približno 11% bruto družbenega proizvoda za pokojnine, pa tudi če bi se po nekaterih projekcijah do leta 2050 ta številka dvignila na 15%, bi bili vseeno tam, kjer je zdaj Avstrija oziroma Italija pri 17%, pa ne ena ne druga država nimata bistvenih težav z javnofinančnim sistemom. Pa vendar, kako vajni stranki gledata na vprašanje pokojninskega sistema? V NSI-ju predlagate nov obvezen pokojninski steber. Če lahko mogoče to malce pojasnite, na kakšen način je to zamišljeno? Jaz za razliko od te vaše napovedi pa menim, da bodočnost ali pa zlasti nas mlade, ne, mora skrbeti, kako bo čez 40 let, ko bo tisti, ki so danes šli prvič v službo, kako bo za njih poskrbljeno takrat. Ne? Namreč statistika kaže, da mnogo mladih ne verjame v to, da bi nekoč sploh dobivali kakšnokoli penzijo, kakšnokoli pokolnino. In si rečejo, zakaj bi jaz sploh vrčeval za na stara leta itak. To bo vse sto te nekam cugrunt rečejo danes mlade. Ne? In tudi sam sem tako razmišljal dolgo časa, še danes si mislim, a bo res tako, ne? Jaz mislim, da zlasti mlade ta sistem, ki ga imamo danes, skrbi. Tudi menim, da bomo imeli hude težave, da se zaradi tega, ker vi morate vedeti, da imamo mi en problem napram Avstriji in Nemčiji, da mi toliko na prebivalcu ne ustvarimo, kot ustvari Nemec pa Avstrijc. Ne? In da recimo mi danes nimamo problem filet pokojninske blagajne, smo imeli pa velike težave recimo v času finančne krize, pa še po njej.
In en manjši prehlad Nemčije, mi zelo močno zbolimo in takrat pride do težav. No, v Sloveniji imamo zaradi tega rešitev. In sicer predlagamo, da bo minimalna penzija 617 evrov, minimalna pokojnina 617 evrov, s tem, da se naredi tristebrni pokojninski sistem. In sicer ta drugi stebr bi bil obvezni stebr, se pravi, vsak bi plačal določen odstotek od svoje plače v ta drugi stebr, ten tretji stebr, plačevanja pa bi bil potem prostovoljni pri zasebnikih, kakorkoli se posameznik za to odloči. Medtem ko pa prvi stebr pa je ta, ki ga že zdaj poznamo in se direktno izteka iz naslova tvojega dela in tako dalje. Se pravi, nov stebr predlagamo v Novi Sloveniji, ki bi bil torej tristebrni sistem in ta drugi stebr, ki bi bil obvezen. To je novost zaradi tega, da lahko imamo tisti, ki se danes novo zaposlijo, da imajo lahko garancijo, da bodo dobili dostojno penzijo, pokojnino, ki bo omogočila njihovo preživetje. Če smem eno pod vprašanje, tukaj zdaj v vašem programu piše, da bi upravljanje tega drugega stebra prepustili zasebnim zavarovalnicam, iz katerih bi bil zapis izključen, potem pa nekako v naslednjih nekaj alinejah pa zelo natančno določena struktura naložb tega drugega stebra. Zdaj, čemu tukaj se pravi sploh ta podrobnost, kdo bo upravljal s tem, če pa je že tako začrteno, kakšna bo struktura? Ne, mi dajemo možnost posamezniku, da se sam odloči, kdo bo upravljal z njegovim denarjem. Da se posameznik sam odloči. Medtem, ker ta prvi stebr pa bi bil, se pravi, univerzalen, ki bi zagotavljal to, osnovo. Medtem, ker drugi stebr pa posamezniku denar. In sam se potem na podlagi svoje volje odloča, kam ga bo, kateri zavarovalnici, kateri podjetji, instituciji, ki se bo s tem ukvarjali. Se pravi, tukaj iščemo to konkurenčno, da se posameznik sam odloča, na podlagi česa bo dobil tudi potem največ ven, kakšne bodo obresti in tako dalje. Ne? Ampak struktura naložbe je določena že v programu. Mislim, da govorimo o 20% v državnih obveznicah, 20% v evrske obveznice, če se ne motim. Zakaj ta določba? Ampak ta je tukaj zaradi tega, da imamo točno definirano, da ne sedimo zgodnje samo rožic, ampak da imamo jasno sliko, kam in kako. V Novi Sloveniji smo to izračunali in te izračuni držijo. Ne povem, da zelo podoben sistem ima, skoraj identičen. Kot ga predlagamo v Novi Sloveniji, ga ima tudi Švedska in sistem super danes deluje. Dobro, gospod Prikl, v vaši stranki že dolgo omenjate demografski sklad, to je bila tudi ena od zavez koalicije, v kateri je vaša stranka preživela zadnja 4 leta. Do dogovora o demografskem skladu ni prišlo. Zdaj, za začetek me zanima, zakaj ne in v čem se vaš predlog razlikuje od predloga, ki ga je za demografski sklad pripravilo finančno ministrstvo. Ja, torej predstavljam demokratično stranko upokojencev in verjemite, da o pokojninah bi lahko govoril na ure in ure, še več povedal kot kolega Vrtovc, ampak ker je vprašanje fokusirano na demografski sklad, bom tukaj probal biti zelo eksaktni in zelo jasen. Na zahtevo Desusa je bila uvedba, torej uveljavitev demografskega sklada zapisana v koalicijsko pogodbo. Mi smo se pravzaprav 3,5 leta pogajali tako z koalicijskimi partnerji, kot tudi ali pa predvsem z ministrstvom za finance. Na koncu je nažalost prišlo do tega, da nismo prišli skupaj. Glede na to, da je stališče ministrstva za finance bilo, da bi to bil zgolj en kozmetični popravek obstoječega kada kapitalske družbe, v Desusu pa smo hoteli in še vedno pri tem strajamo, zato smo tudi sami spisali ta zakon, ki nažalost zaradi tega, ker je pač predsednik malo hitreje, kot smo pa pričakovali, se šel z trona, do tega zakona v tem mandatu ne bo prišlo, prišlo bo pa zagotovo, ker more priti v naslednjem mandatu. Poglavitna poanta demografskega sklada je, da se zaščiti državno premoženje, ki ga je še kar nekaj ostalo,
in se sedaj upravlja bodi si v SDH-ju, bodi si direktno pod upravljanjem države. Mi bi želeli, da se namensko premoženje tukaj, tukaj sveda poveča, kot rečeno, da se zaščiti državna srebrnina, radi temu rečemo, predvsem pa želimo skozi akumulacijo 20-letno omogočiti takšno finančno inštitucijo, če hočete, takšen demografski sklad, ki bo omogočal nemoteno izplačevanje pokojnin sedanjim, predvsem pa, pa ne govorim to zaradi tega, ker sem danes gost na Radio Študent, predvsem pa bodočim generacijam, ki bodo čez 20, 30 in več let stopile v, v pokojninski sistem. Zdaj pa mi dovolite še samo en kratek odgovor na predhodno vprašanje, ne, kaj je potrebno s tem pokojninskim sistemom narediti, kako ga peljati v prihodnje. Jaz mislim, da je glavna poanta, da se povrne zaupanje predvsem tistih, ki sedaj hodijo v službo in tistih, ki bodo prihajali v službo, čez nekaj let in bodo spravi sorazmerno s tem kasneje prihajali v sistem izplačevanja. In pri spremembah na področju pokojninskega sistema je, je potrebno biti zelo, zelo previden, ker ena nepremišljena poteza lahko poruši vse skupaj. Predvsem pa razmisliti in ne ljudi strašiti z nekimi spremembami, kaj se bo zgodilo, ko bo to ono drugo tretje. Jaz mislim, da je glavna poanta, da mladim vrnemo zaupanje v ta pokojninski sistem, da se splača delati in da, ko bodo prišli do te točke, ko bodo šli v penzion, torej v zaslužen pokoj, bodo dobili tudi dostojno pokojnino. Kako pa vi ocenjujete, se pravi, sistem, kot ga predlaga Nova Slovenija, se pravi, nov obvezen pokojninski steber? Je to nekaj takega, kar ste v stranki pripravljeni podpreti? No, mi smo se z predlogom, ki ga je prejle predstavil kolega Vrtovc, seveda seznanili. Ena zelo hitra, kratka ugotovitev je, seveda, da mi ne želimo slabiti prvega stebra, ki je za nas osnovni bistvenega pomena, z drugim, tretjim ali kakršnim koli, če bo še kakšna nadgradnja, pa si ne mislim tukaj šaliti. Skratka, prvi steber nam je seveda tista osnova, ne? Ukolikor pa se odločamo za drugi ali tretji steber, kot rečeno, ne ga slabiti na račun prvega stebra. Ja, se to ne, da popravim. Prvi steber ga ne slabimo, dajemo ga univerzalnega, ki bo vsak imel določen del, se pravi zagotovljeno določeno soto, ki se jo pač dogovorimo, bodi si sem za 500 evrov plače, ne, da, da je to tisti minimalno, potem pa, ko dobiš določeno popreče, pa zagotoviš lahko posamezniku 617 evrov pokojnine, kar je tudi danes, žal imajo mnogi upokojenci, naši starši, ja, mnogo manj pokojnine. Ne. Podravno preživeti ali pa revče, ne, resnično obožujem tiste ljudi, ki preživijo 400 evri penzija. Ne? No, pogled, jaz sem se naučil nekaj v življenju, pa tudi v politiki, seveda, ne, da prvič ne reagiram na prvo žogo, ne, in da a priori, praktično, govorim praktično, ne, nobene stvari a priori ne zavračam. Ne. Velja se o tem pogovarjati, velja se o tem pogovarjati, tako kot se velja pogovarjati v beli knjigi, ki je zune, kot neka platforma, če smem temu tako reči, razprav, strokovnih razprav, kako bo pokojninski sistem deloval v prihodnje. Nekatere rešitve notri so slabe, so za nas v tem trenutku resnično nesprejemljive, ampak treba se kot celovito pogovarjati, kako bodo naše pokojnine, vaše pokojnine čez nekaj deset let in nobene zadeve nekaj a priori zavračati. Menda pa vsi težimo k temu, ne, da bi vendar le te pokojnine popravili. Mi smo nekaj majhnih korakov skozi ta mandat naredili, če sem samo kritičen za moj okus, seveda prej majhnih korakov, pa vendar le tudi takšnih majhnih drobcenih korakov, da smo minimalno pokojnino za polno delovno dobo dvignili na 500 evrov, če se smem figurativno izraziti, ne, smo praktično morali kolena lomiti odgovornim na financah, pa še nekaj takšnih zadev je bilo. Dobro, jaz bi kar prešel na naslednjo temo in sicer govorili bi o zdravstvenem sistemu. Preden začnemo, še en poziv poslušalcem in gledalcem preko spleta, da prispevajo vprašanja za današnje dva gosta. Zdaj, kar se tiče zdravstvenega sistema, tukaj je tudi v javnosti kar nekaj problematičnih točk bilo izpostavljenih. Med drugim denimo to, da je Slovenija po številu zdravnikov na prebivalca v spodnji polovici med državami članicami Evropske unije. Potem so tukaj čakalne vrste, veliko se govori tudi o korupciji v zdravstvu. Zdaj v Novi Sloveniji
predlagate popolno reformo sistema oziroma zelo obsežno reformo sistema. Uvedli bi konkurenco na področju zavarovalnic, preoblikovali Zavod za zdravstveno zavarovanje Republike Slovenije v javno agencijo za zdravje in dolgotrajno oskrbo. Pa če nam lahko mogoče še malo več o tem predlogu razložite. Ja, najlepša hvala. V Novi Sloveniji pač imamo rešitve. In zaradi tega predlagamo celovite reforme, ki jih bomo izvedli v prvi polovici naslednjega mandata in tako bo tudi na področju zdravstvenega sistema, kajti ne moremo venomer gledati, kako ljudje dobesedno trpijo, nekateri celo jim grozi smrt že čakalnih vrst in dob, ne, ko čakajo tudi na prvi pregled pri zdravniku. To so hude stvari. Preveč smo bogata država, da bi lahko to dopuščali, tak zdravstveni sistem, kot ga imamo danes. In kaj je rešitev? Ne? Rešitev je ta, da človeku postujemo določen del svobode. Če posameznik plača določeno vsoto denarja v zdravstvo, potem je tudi prav, da dobi kakovostno in hitro storitev. In da tudi sam izbere, kakšen bo potek njegovega zdravljenja. Zaradi tega imamo v Novi Sloveniji rešitev, da se razbije zdajšnji monopol ZZZS-ja. Mislimo, da problem je ravno v tem. In da tukaj odpremo možnost večjim ponudnikom, da ponujejo zdravstvene storitve in izvajalce zdravstvenih storitev. Torej več zavarovalnic v tej državi. Enako kot je posod drugod v tujini. In primer, kot ga imajo v Nemčiji, posameznik se bi odločil, v redu, jaz želim svoj denar, ki ga namenim od svoje plače za obvezno zdravstveno zavarovanje in dopolnilno zdravstveno zavarovanje v paketu, dati tej dotični zavarovalnici, zaradi tega, ker ima te in te storitve in ker ima recimo čakalno vrsto z operacijo kolena toliko in toliko dni, ker ima z operacijo hrbtenice toliko in toliko dni. Se pravi, sam bom izbral ponudnika zavarovalnico in torej sam bom izbral potem takem tudi izvajalce zdravstvenih storitev. Sam se odločim, pri komu hočem biti zavarovan. Zdaj pa smo direktno programirani, da če se nekaj zgodi, avtomatsko imamo ZZZS, oni imajo neke planske dogovore z izvajalci zdravstvenih storitev in potem čakamo z operacijo kolena par let. Kaj bi naš sistem izboljšal, ki ga predlagamo v Novi Sloveniji? S tem se strinja tudi zdravstvena stroka. Kaj? Predvsem to, da tisti izvajalci zdravstvenih storitev, ki bi bili slabi, ki bi imeli dolge čakalne vrste, jih zavarovalnice ne bi izbrale za svoje izvajalce zdravstvenih storitev. Zaradi tega, ker potem bi zavarovalnice propadle, ker ne bi imele posla. Lahko bi ti imel kakšno zavarovalnico, ki bi ti ponudila zdravstveno storitev v Zagrebu, ali pa bi ti ponudila zdravstveno storitev v Trstu, v Celovcu, zakaj pa ne? Tukaj bi bila tekma na trgu in ljudje bi dobili boljšo storitev in cenejšo storitev. Tudi bi bilo s tem konec korupcije. Kajti izvajalcu ne bi bilo v interesu, da preplačuje žilne opornice. Ne bi bilo v interesu, da daja predrage materiale v grujo, kukorkoli. Da pri tem želi določen del denarja izginti, a ne, v zasebne žepe posameznikov. Zaradi tega, ker ne bo delo sam sebi izgube. In to je ta sistem, ki ga poznajo v mnogih državah. Izpostavljam tukaj zlasti Nemčijo, ki ima to na želeni ravni urejeno. In sistem funkcionira. Zdaj boste mi rekli, smo premajhna država. Ne? Da bi ta sistem funkcioniral. Ne, sploh ne to. V bistvu, da pravzaprav sploh ne gre za... Mislim, na kakšnih temeljih bi tukaj temeljila konkurenca, ki naj bi izboljševala ponudbo. Namreč, po eni strani so bodi si vse pravice in obveznosti zapisane, ne, se pravi, kakšen je obseg osnovne zdravstvene košarice in tukaj imamo takoj omejitev na strani ponudbe in ni neke popolne konkurence. Lahko se teoretično konkurira zgolj za nižje cene pri izvajalcih, kar spet ne bo mogoče, ker imamo zelo enoten, se pravi, zdravstveni sistem in je tukaj v bistvu, ne vem, neke osnovne zdravstvene storitve. Ja, povedam. To sem pozabil na začetku pri tej temi opredeliti. Konkurenca bo tam, kjer je mogoča. Verjemite, da ne moreš delati konkurence v zdravstvu na področju urgence, ki dela zgubo. Lahko pa delaš na področju ortopedije. Se pravi, različne ponudnike, zavarovalnice ponujajo različne ponudnike, ponudbe na trgu. In posameznik se odloči za tisto, ki je njemu najbolj ugodna. Pravim pa, ne moramo se pa igrati, da damo vse na trg. Tukaj mora biti regulirana konkurenčnost, tako tudi v tujini. Tudi ne moramo se igrati s primarnim nivojem, da ga bi dali na trg, kajti verjamem, da je zdravstvena ambulanta v Bovcu ali kjerkoli drugje, kjer je ni toliko prebivalstva, pa mi moramo tam imeti ambulanto, ne?
ta verjetno, da ne dela glih dobička, ne? Ampak je zaradi tega primarnega nivoja na trg, ne može dati, ker mora biti dostopnost tista prva. Ampak imamo pa zdaj sistem, ker dostopnost zdravstva v zdravstvu ni. Ti nimaš pravijo vsem dostopno zdravstveni sistem, zdaj le ga nimamo. Ker ni ta zdravstveni sistem, ki ga zdaj poznamo, vsem dostopen. Ste z našo rešitev to konkurenčnost, ki so jo opredelil, ali pa konkurenčnost, da denar sledi bolniku, ali pa da bolnik, ali pa državljan sam odloča, kako bo šel njegov potek zdravljenja, se strinja tudi zdravstvena stroka. No. To moram povedati, da tudi v veliki meri, moram povedati, da tudi nekateri uslužbenci na ZZS, pa pretekli bivši direktori, tudi kateri poslanci iz koalicijskih poslanskih skupin, se bi s tem sistemom, ki ga mi predlagamo, ali pa z določenimi popravki, se strinjajo. Zaradi tega, ker drugače več ne gre. Ta sistem, planski sistem organiziranja zdravstva, kot ga poznamo v Sloveniji, ga imamo sam še mi. Sam še eno pod vprašanje, no, če smem v bistvu, nekako, ko sem preučeval vaš zdravstveni načrt, se mi zdi, da je Nizozemska tista najbolj primerljiva država, ne? Pa vendar ne moramo upoštevati, da je Nizozemska v bistvu, kar se tiče stroškov tega zdravstvenega sistema, v samem vrhu. Ne? In to pa predvsem zato, ker se zelo povečajo stroški administracije. Ne? Oni uporabljajo, ne vem, okrog 1400 različnih kazalcev, da potem merijo, a je zavarovalnica tista, ki zagotavlja kvalitetno storitev in to pomeni spet višje stroške. Poleg tega so pa nekatere raziskave tudi ugotovile, da posamezniki iz nižjih oziroma srednjih nižjih dohodkov plačajo kar med 20 in 25 odstotkov svojega prihodka za zdravstvene stroške. Mislim, zagotovo naš zdravstveni sistem ne funkcionira tako, kot bi mogel, ampak je kolik to tista pot. Koliko pa zdaj nekdo, ki izboli, plača? Koliko? Določen odstotek od plače avtomatsko gre, ne? Potem je tukaj še dopolnilno zdravstveno zavarovanje in še vedno storitve nimamo. In če te zaboli zob in bi čakal, da ti hiter ta zob popravi ali pa hitra operacija, koli na kar koli, čakaš lahko, imam zdaj sorodnico ravno to težavo, ne? Ampak moja sorodnica čakala skoraj leto dni, da je prišla na operacijo kolena. Vmes ni mogla se rekreirati in tako dalje. Lahko bi imela rešitev, ne? Pa bi to doplačala mnogo več, kot pa ste prej omenili Nizozemsko in bi prišla to prej na vrsto. Ne? Zaradi tega jaz sem prepričal eno stvar, da bi državljanke in državljani so pripravljeni tudi kakšen evro, ne govorim zdaj o 20 pa 25 odstotkih, te številke so pretirane, ampak naše izračuni kažejo mnogo manj. So pripravljeni, tudi država bi mogla dati več nameniti zdravstveno blagajno ta trenutek, kaj ti je podhranjena, ne? Da bi lahko dobili potem človeka vreden zdravstveni sistem, ne pa da zbiramo danes plastične te zamaške, še za kamero, ne, za zdravljenje naših otrok v tujini. To je nesprejemljivo. Mi smo prebogata država, da te zamaške odločajo o tem, ali bo šel nek otrok v tujino na zdravljenje ali ne. Mi se delamo norca z ljudi. Gospod Vrtovec je omenil dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Zdaj vi imate že v programu od leta 2011 ukinitev dodatnega zdravstvenega zavarovanja. Tukaj je bila možnost letos, da se to ukini, pa niste podprli ministrice iz SNC-ja pri tem. No, mi imamo tudi v programu od samega začetka stranke je tudi zapisano, da želimo kakovostno in vsem dostopno javno zdravstvo. Jaz moram seveda vas tukaj majčkeno pa vendar le korigirati. Ne. Torej, zdravstveni sistem v tem trenutku kot posledica 4 leta, da si bom tukaj tvegal in dovolil reči, izgubljenih priložnosti, je prišel do tiste točke, ko je potrebno zelo hitro, ampak vendar le premišljeno ukrepati. Ministrica ni prišla na mizo z predlogom o ukinitvi prostovoljnega zavarovanja. Ministrica tudi ni prišla z konkretnimi rešitvami o sistemskem urejanju zdravstva torej zdravstvenega sistema v Republiki Sloveniji. Pa smo kar nekaj časa opozarjali, kolega Gantar, kot veste, moj kolega Gantar iz Desusa
je vodil odbor, oziroma še vodi odbor za zdravstvo v državnem zboru. Muko je mučal, da bi se vendarle kaj na tem področju spremenilo, pa nažalost ni bilo, posluha. Se strinjam z kolegom Vrtovcem, da je premalo denarja. Da li to gledamo v nominalnih zneskih, ali to gledamo v procentualno glede na bruto družbeni produkt, pa vendarle nekaj denarja je bilo namenjeno, tudi ali pa predvsem za čakalne vrste, pa seveda ni bilo tistega pričakovanega koraka naprej. Jaz obžalujem, da do takšnih in podobnih zadev prihaja, da ljudje si lajšajo bolečine z tabletami, z zdravili, ne pridejo pa pravočasno na vrsto. Mi smo pričakovali, kot rečeno, kaj več v tem mandatu, da se naredi. Koalicijski sporazum je bil zelo smelo, zelo ambiciozno napisan, ampak vendarle tistih konkretnih in korenitih rešitev do teh seveda ni prišlo. Jaz bi tukaj želel seveda povedati nekaj, ne? Ta naš zdravstveni sistem morda pa vendarle v končni fazi ni tako kritičen, tako tragičen, ne nazadnje stroka je svetovno priznana in renomirana, tudi izven naših meja se to priznava. Je pa cel kup anomalij v načinu delovanja, v ustroju samega zdravstvenega sistema. Poglejte, dnevno se slišijo takšne ali drugačne nepravilnosti, da ne rečem kaj bolj grobega, pri največjih zdravstvenih inštitucijah. In jaz mislim, kolikor slišim, vidim iz medijev, se je direktor kliničnega centra v Ljubljani zelo smelo in zelo ambiciozno loto svoje nove zadolžitve. Upam, da bo temu sledilo tudi novo vodstvo v kliničnem centru v Mariboru. Seveda pa mora biti tukaj posluh ministrica oziroma ministr, ki bo odgovoren za zdravje, pač mora imeti neke jasne prioritete in mora iti po neki agendi, se temu reče mi v Mariboru, rečemo maršruti in enostavno ni odstopa. Mi pa nismo tistih ključnih zakonov dobili. Zgolj za ilustracijo, tudi zakon o dolgotrajni oskrbi ni ogledal luč sveta, pa je tudi bil ena izmed ključnih prioritet vedno znova se vračam v koalicijski sporazum. Ampak v vaši stranki ste imeli ministra, pa je odstopil. Res je. Zdaj vam pa zelo iskreno in zelo direktno povedal. Če bi moj kolega Tomaž Gantar imel takšno podporo od predsednice vlade, takrat, ko je bil minister, kot je imela sedanja ministrica, ali pa 50% take podpore, kot je imela sedanja ministrica v sedanjem šefu vlade, jaz verjamem, da bi gore premaknil. Jaz mislim, da sem vam za tem vse povedal. Jaz se strinjam z gospodom Priklom, ne? Od tega, ker zdravstvena reforma ne dela minister, zdravstveni minister. Zdravstveno reformo dela finančni minister. Mora delati finančni minister, pa predsednik vlade drži politično štango, se temu tako reče, politično ozadje. Tudi Barack Obama, spomnim za se, je zmagal v Litvi, pa prva stvar je on rekel, to je moj osebni projekt, to bom jaz naredil zdravstveno reformo v Združenih državah Amerike. Če pa, tukaj pa predsednik vlade se, kot kaže, sam odločil, da pač tako bo, države sicer dajo je ministrici vse možnosti, da kaj naredi, ampak tudi ministrica ni bila dovolj operativna, jaz ne bom je krivil za nič, ampak je ogromno bo narejeno, tudi škode, ne samo to, da nič ni bilo narejeno, ampak zlasti zakon o zdravstveni dejavnosti je ima korake v bistvu nazaj in mnogo zdravnikov se danes tudi pritožuje nad tem zakonom stroke. Kar se pa tiče dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, pa pogledajte na stvar. Samo politična obljuba jo danes dati, to je najlažje. Tik pred volitvami lahko tudi jaz rečem, da bomo ukinili dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Pa dajmo pogledati resnici v oči in reči, ali je to danes mogoče. A veste vi, koliko denarja se potem izgubi? 450 milijonov evrov denarja se izgubi. Če rečemo ukinili bomo. Zaradi tega je to zavajanje. Treba reči, preoblikovali bomo in kar je danes dopolnilno, bomo dali k obveznemu zdravstvu zavarovanju. To je v bistvu bil načrt ministrice samo iz enega žepa, da v drugi žep ta denar. In tisti, ki vam danes reče, da bo v dopolnilno zdravstveno zavarovanje, je navaden populist pa politikant. To danes ne gre. Načrt ministrice je bil to dajatev spremeniti v nekako bolj solidarno. Se pravi, da bi tisti, ki imajo več... Obvezno. Zdaj, ti te dejate nimaš obvezne, potem pa bi bil tem sistem, ki pa ni bil prav niti izračunen. Zdaj tega pa tudi ostal v tom predalih, kjer je ostal. Ker so bili tisti izračuni kar na neki podlagi narejeni. Vprašanje, če bi suma sumarom bilo potem tako dovolj denarja. No, glede,
Jaz tukaj zdaj težko skrivam, ne, svoja, pa ne bom rekel prevelika pričakovanja pred začetkom mandata, ravno na področju javnega, podarjam javnega zdravstva ali pa javnega ustroja delovanja tega našega zdravstvenega sistema, ampak vendarle, ne, je bilo seveda tukaj premalo narejenega. Jaz bi si želel, da v prihodnje, dobro, zdaj, če financ minister pa predsednik vlade furata področje zdravstva, potem ne rabimo zdravstvenega ministra, seveda ni temu tako, ne, ampak potrebno je z roko v roki iti. Veste, mi se lahko pokrijemo z odejo, s kotrom, ne, samo do te mere, koliko je ta kotr dolg, ne, in mi se moramo enostavno prešteti, kaj želimo. Nismo se niti začeli pogovarjati o, da malo potehtamo, malo prevetrimo košarco storitev, ne. Morda pa vsega ne zmore ta naš sistem, morda pa zmore še kaj več pri drugačni organiziranosti. In tu jaz seveda vidim ta problem. Nekih utečenih kanalov, ko je en dobavitelj dolga vrsta let, zakaj? Ker to pač se nekoč tako dogaja. Ne, tukaj je potrebno videti, če zadeve ne grejo v pravo smer, jih je treba spremeniti. Krati pa isto, prej smo se pogovarjali o pokojninskem sistemu, zdaj se v zdravstvenem sistemu, zopet ne strašiti ljudi, zopet ne govoriti o nekih reformah. Veste, jaz včasih v šali rečem, ne, da si mi lasje po konci postavijo, ko slišim reforma, in tisti sivi in tisti črni, koliko še jih je ostalo, ne. Zato, ker ko ljudje slišijo reforma, veste, to je takoj sinonim, to je znak, nekaj se bo rezalo, nekaj se bo jemalo, vzami, dok je možno, pa beži stran od tega, zdaj, če zelo po domači, pa zelo v dialektu povem. Ne, potrebno je delati neke postopne, premišljene spremembe, ne, in imeti predvsem v mislih, kaj bo ta zelo, zelo zapleten ustroj delovanja pomenil. Če eno lego kocko premakneš, to lahko tudi pomeni, da se ti celi grad razbije. Tega pa seveda ne želimo. Ampak zdaj, prej smo govorili o nekih konkretnih načrtih zdravstvenega ministra. Večkrat v različnih, sam če lahko končam, večkrat v različnih javnih debatah, ko se govori o kakšnih, da ne rečem, reformnih programih, predstavniki stranke Desus vedno pokažejo s prstom na koga druga. Po drugi strani pa ni bil problem že ob večjih priložnostih groziti z odhodom iz koalicije, ne, če ne drugega, kot mogoče najmočnejše orožje, ki ga koalicijska poslanska stranka ima. No, pogledajte, v tem mandatu jaz lahko dosti kategorično govorim za ta mandat, ne. Jaz nisem slišal v poslanski pisarni Desusa, jaz nisem slišal iz ust katerega koli politika Desusa, da bi grozil, da bo odšel iz koalicije. Da, dobro, če se to kdaj včasih z tem orožjem rožljalo, ne, je to pač zadeva preteklosti. Ne. Mi nismo grozili, da bomo odšli, smo ponujali rešitev, smo probali zadevo na pravo stran kumulirati. Zdaj, ko smo pa že pri tem, ne, da je Desus zvrgo puško koruzo, če mi hočete to v usta ali pa na jezik položiti. Ne. Ja, pogledajte, takrat, ko je Tomaž Gantar govoril, da je potrebno takšne in takšne rešitve v zdravstveni sistem pripeljati, je bilo vedno nekaj drugega pomembnega. Pa je bila dokapitalizacija bank, pa je bila finančna trojka, s katero se nam je grozilo, zdaj, če pa nemamo pridni, pa, ne, pa bomo kakšen evro več dali za pokojnine, pa za zdravje, bo pa tu trojka, pol pa še tega ne bomo imeli. Glejte, to so bile takrat neke grožnje in na koncu ustroj tedanje politične klike, če hočete, tedanje koalicije in nažalost se takrat ta zadeva ni spremenila, bila pa je pripeljana do te točke, da dejansko začnemo na veliko delati spremembe v korist, seveda, prebivalcev Slovenije. Pa samo toliko, če mi še dovolite, zdaj, ko sem pri besedi, ne, veste, ne, mi tudi določenih rešitev, ki jih je kolega Vrtovc prej povedal, a priori seveda ne zavračamo, ne, ampak nekaj pa moram seveda jasno povedati, ne. Mi smo vedno bili, smo in bomo za javni, torej ne zavračamo privatnega sektora, je lahko to seveda dopolnilo, ne? Ampak javni zdravstveni sistem, ki je po kvaliteti primerljiv, dober, nesporno dokazano kvaliteten, želimo ga ohraniti in omogočiti kvalitetne zdravstvene storitve celotni populaciji, ne glede na to, koliko zasluži, koliko ima premoženja pod palcem. Starejšim, ki so kakorkoli obračamo zadeve, bolj podvrženi zdravstvenim storitvam in seveda tudi srednji in mladi generaciji. Ne želimo pa z neko nepremišljeno, rokohitrsko
pa naj se mi ne zameri ta izraz, ne, privatizacija sistema, še to, kar imamo v tem trenutku dobrega porušiti. Zato je treba, bom se zopet figurativno izrazil, takšne spremembe delati s tresoče roko na gumbo. Ste imeli slučajno še repliko? Samo to bi rekel, da jaz se strinim, ne, da ne smemo pristati na privatizacijo zdravstva. V Novi Sloveniji to ne pristajamo, še vedno pristajamo na javno zdravstvo. In ta naš sistem ravno krepi javno zdravstvo, da možnost ljudem, da se odločajo, kako pa kaj. Dobro, zdaj bi prišel še na sklepno temo današnjega srečanja, pa seveda še enkrat pozivam tako poslušalce kot gledalce, poslušalke in gledalke, da zastavijo kakšno vprašanje gostoma pod samim live streamom na Twitteru, na spletni strani, na več kanalih nas seveda lahko najdete. Zadnje vprašanje, kjer se nekako tudi često križajo interesi vajnih strank, je vprašanje zunanje politike oziroma nekako pozicioniranosti Slovenije v odnosu do drugih držav. Tukaj je predvsem iz desne večkrat prišel učitek stranki Desus, da se igra neko prorusko politiko. Ta argument je seveda bil spodbijan strani vaše stranke. Kako? No, ne vem, zakaj bi nam tu neko pro-rusko zunanje politično usmeritev pripenjali. Jaz verjamem, da je zunanja politika dosto ravnotežena. Zdaj, če je kakšen obisk na zahodni polobli, ga več kot pa na vzhodni ali pa severni, več kot pa na južni, je to pač seveda stvar določenih prioritet. Jaz verjamem, da je Slovenija navzven gledano, ne samo navznoter, spoštovana država, ne, ki nima nekih sovražnikov, če zdaj odmislimo tiste pod navednici, vam rekel, trzavice z Hrvaško, ki pa nima urejenih odnosov z nobeno izmed svojih sosed, ne. Tako da jaz verjamem, da Slovenija je en zelo močen subjekt, spoštovana država v tujini, tudi gospodarska diplomacija, če se sme kaj pohvaliti, se pa to more verjetno v prvi vrsti pohvaliti, je naredila korak naprej, ne, je zelo dobro organizirana, sodeluje z ministrstvom za gospodarstvo in se odpirajo vrata v svet slovenskim podjetjem. Zdaj, ko ste pa me v Rusiji spraševali, veste, ne nazadnje, vsi smo nekako slovanskega izvora in je zagotovo sigurno kakšna skupna točka več, ne, kot pa za kakšno državo, ki je bolj oddaljena in katerih prebivalci nimajo skupnih korenin. Sicer pa, jaz moram reči, da skozi ta mandat, ne, nisem bil skozi na avionu pa v tujini, ampak nekajkrat pa sem šel v Slovenijo, iz Slovenije v tujino, ne, in moram iskreno povedati, ne, posod so se, milo rečeno, zelo pozitivno izražali v Sloveniji, o zunanji politiki Slovenije, včasih so celo o superlativih govorili, na kar sem lahko tako kot poslanec, še posebej pa kot državljan, Uroš Pritl, te države zelo ponosen. Gospod Vrtovec, ima Slovenija prorusko politiko? Ima. Zakaj? Mi smo se v 2004 odločili za vstop v Evropsko unijo in tudi vstop v Zvezo NATO. Če vi pogledate, kolikrat smo imeli obisk ali pa državniški obisk zunanjega ministra v zadnjih 4 letih v Združenih državah Amerike s kakšnim drugim visokim predstavnikom, bolj se to državni sekretar ali pa predsednik, ali pa kolikokrat je bil zunanji minister potem v Rusiji. Vse to se potem odraža nekje druge. Vse mene neč ne moti, če z vsemi je treba, državami je treba imeti korektne in fair odnose, apsolutno. Ne. Ampak, a veste, v tem času, tudi na petih situacij v svetu, je to zelo pomembno, kako se naša zunanja politika obnaša. Zlasti se to odraža pri arbitražnem sporazumu, ta trenutek. In kot kaže, izgubljamo to zelo, zelo pomembno bitko s Hrvaško. Na začetku je vse tako kazalo, danes pa kaže po odločitvi arbitražnega sodišča, da noben ne bo Hrvaške prisilo, da bi to odločitev arbitražnega sodišča spoštovala.
Samo eno pod vprašanje tukaj, bi najprej bil ja, tukaj, potem recimo, pa... Pogledajte, kako je lepo Nemčija reagirala. Ne? Jaz še vedno trdim, ne glede na to, kakšnega izvora smo Slovenci, da naši naravni zavezniki so jedrene države Evropske unije, primarno naša najmočnejša trgovinska partnerica, gospodarska partnerica, to je Nemčija. Da se Rusija šele na 11. 12. 13. mesto, tam nekje po, kot trgovinska partnerica. Ne? Jaz mislim, da moramo z Nemčijo graditi močne in fair odnose. Nemčija, če se Nemčija prihledi, mi zbolimo dolgoročno. Ne? Tukaj je tudi naša glavna, kot kaže, igravka pri privolitvi arbitražnega sporazuma, naša glavna partnerica. Ne? Ne vem, če nam lahko to prijateljevanje, ne? Vedno so interesi tudi zunanje politike. Ne? To prekomerno prijateljevanje z Rusijo na kakšen koli način pomaga. Ja, v bistvu, če smem, ne, kle, samo eno analogijo, še druga zunanje politična tema, kjer sta se stranki srečali, je bilo vprašanje Palestine. Ne? In tam je bil eden od argumentov Nove Slovenije, zakaj ne podpreti, zato ker nam bo to gospodarsko škodilo. Tudi. Ampak recimo, Rusija je onkraj države Evropske unije, ni seveda na prvem mestu absolutno, ampak izven države Evropske unije, kjer je tako vzpostavljena brezcarinska politika, je pa najpomembnejši partner in Izrael pa daleč naprej. Je bi tukaj vas dopolnil, absolutno, čeprav ima Izrael tukaj kar nekaj naložb, ne povem, da pride 60 tisoč Izraelcev na leto, pride kot turistov v Slovenijo, to je ta podatek, pa drug podatek je ogromno Slovencev gre tudi v Izrael. Veliko, mislim, da nekaj tisoč na leto, kot 4000. Ampak tudi ruske turiste imamo. Absolutno, vse, to so samo podatki. Druga stvar pa je zavedujoč se vpliva, ki ga Izrael ima v svetu in v zunanji politiki, ter močnih povezav, tudi z Združenimi državami Amerike in ostalimi nekaterimi članicami Evropske unije. Zdaj vas moram prekiniti čist na kratko, če lahko, prosim. No, pogledajte, jaz tukaj ne bi nekako izključeval, ne. Če si prijatelj ene države, ne, pa ta država ni prijateljca, ta tretje države, veste, potem bi pa z njo moral... Zdaj, zunanja politika je dosti specifična. Jaz seveda nisem strokovnjak na tem področju, lahko pa samo to povem, ne, da ne čutim, kjerkoli sem bil v svetu in s komerkoli, pa sem se tudi z nekaterimi diplomati pogovarjal, da bi tako, kot želi nekdo predstaviti, neuravnoteže na zunanje politiko Slovenija vodila nasprotno. Jaz mislim, da se nam posod vrata odprta. Seveda, se pa tukaj strinjam, ne? Da ni samo obiskovanje, da se seveda zadaj tudi interesi, ko ti nekam greš, ne? In jaz vam povem, zunanji minister, kamorkoli gre, mnogo krat pelje seboj zelo močno gospodarsko delegacijo. Dobro, in posledica gospodarsko tega... Gospodarsko diplomacijo tega ste seveda... že umenili, malo noš čas priganja, tako da... Ja, malo ste mi odmerili čas v zaključku, ampak dobro. Ok, vreda. Bo še nekaj časa. Zdaj v režiji na drugi strani stekla je kolega Anton, ki zbira vprašanja oziroma odzive spletne radijske publike in tako naprej. Anton, kaj so kaj zanima naše poslušalce in poslušalke? Ja, lep pozdrav. Nekoliko nam zmanjkuje časa, tako da bomo recimo postavili samo tri vprašanja, pa če kar začnemo s prvim, ki smo ga dobili na naši spletni strani, se pravi, kako njune stranke gledajo na sindikalne proteste v javnem sektorju in kako bodo nadaljevale pogajanja z njimi, če bodo v koaliciji? Zelo telegrafsko, ker so tri vprašanja, pa zelo pičil odmerjen čas. Seveda do tega ne bi smelo priti, da je na tak način zadeva eskalirala. Če bomo, verjamem, da bomo tudi v bodoči koaliciji, bomo tem zahtevam sindikatom seveda prisluhnili. Z mnogimi se že v tem trenutku strinjamo, seveda pa je potrebno določiti pametno dinamiko, da vendarle ne bodo nekatere druge, tudi javnofinančne ambicije Slovenije prizadete in hkrati, da se bo spoštovalo delo in se bo dostojno plačalo tudi seveda javne uslužbence. Treba voditi pameten dialog brez velikih pričakovanj, ne? Ker tega, da se nam ne bo celotna slika zelo kmalo porušila, kajti vse je odvisno, tudi
javni uslužbenci, od tega, kakšna moč je našega gospodarstva. Ne? Močnejše kot gospodarstvo, več bomo lahko mi dali tudi javni uslužbencem, ampak treba pa imeti neko uravnoteženo politiko tudi v tem dialogu. Brez dialoga pa sploh ni nobenega napredka, tako da naprej se bo treba začeti pogovarjati. Anton? Ali gosta podpirata dvig socialne pomoči in minimalne plače? Zakaj ja, zakaj ne? Da, zato ker je obstoječi v tem trenutku še veljavni znesek minimalnega dohodka seveda prenizek za dostojno preživetje tistega, ki iz objektivnih razlogov ne more si sam zaslužiti, torej ne more iti v službo. Je pa seveda res, da ne želimo, to pa moram jasno in glasno povedati, ne želimo na ta način približati socialne transfere, da bodo praktično identični ali pa zelo blizu najnižjim pokojninam in najnižji plači. To se reče strokovno temu kompresija, ne? Da pa dekompresiraš te zadeve, pa je seveda zelo enostavni model, da nekoliko dvigneš minimalno plačo in seveda tudi, kar je neobhodno potrebno, dvigneš tudi tiste minimalne pokojnine. Pa še nekaj, država ima v obstoječi zakonodaji možnost kot drugi ukrep politike zaposlovanja, torej aktivni del, da ljudi enostavno da na trg dela in jim omogoči skozi aktivno vlogo zavodov za zaposlovanje, da pridejo na trg in da so zaposleni in dobivajo plače. Ne, zaradi tega, ker danes že imamo skoraj, je ta socialna pomoč skoraj identična ali pa je že zelo blizu plače, ki jo prejemajo veliko, veliko Slovenk in Slovencev. Ne? In ljudem se praktično potem tako ne bo splačalo več delati. Ne? Zaradi tega je treba dajati druge spodbude, da bi ljudje, ki so sposobni, zmožni delati, da bi šli delati, ne pa da bi izkoriščili, naprimer, socialno pomoč, da bi rekli, meni se pa ne splača delati. Tistim pa, ki ne zmorejo delati in zaslužiti, pa more pomagati država s socialnimi transferi. Tudi glede dviga minimalne plače imam zelo podobno, v Novi Sloveniji imam zelo podobno razmišljanje, kajti jaz sem prepričan, da dobrega delavca bo pošten delodajalec nagradil in ne bo dal samo minimalne plače. Minimalna plača ni perspektiva Nove Slovenije, v Novi Sloveniji smo že višje plače. Ampak se isti jezik govoriva, tudi mi ne zagovarjamo zabušanstva, tudi mi ne zagovarjamo tega, da so ljudje na socialnih transferih in da noče dela. Država ima mehanizem, da ljudi spravi na dobro, trg zdaj dela. Pa voditelj, take duele morate pustiti, ker to gledalke in gledalce zanima, ne, režija. Ja, zdaj še ena stvar, ki bo zagotovo zanimala gledalke in gledalce, žal tretje vprašanje bomo preskočili, ampak eno hitro rundo vprašanj, da ali ne, oziroma čist kratek odgovor. Možna koalicija med NSI in Desus? A priori ne smem in ne bom rekel ne. Nobenega ne izključujemo. Najljubši poslanec ali poslanka, ki ni vaš strankarski kolega? Veliko jih je. Ja. Ni samo eden. Legalizacija konople, da, ne? Ne. Ne? Sem zelo zadržan. Rolling Stones ali Beatles? Beatles. Rolling Stones. In še zadnje vprašanje, ste feminist? Ne. Ne, po definiciji ne, zagovarjam pa pravice, torej enakopravno obravnavanje obeh spolov. Dobro, čas nam je hitro šel, z nami sta bila Jernej Vrtovec iz Nove Slovenije in Uroš Prikl iz stranke Desus. Ostanite z nami še naprej v RŠ duelih. Gospoda, zbrali smo se, da razrešimo vprašanje časti strank. Sekundanta naj duelistoma podata orožje. Iz roke bom spustil robček. In ko ta doseže tla, prosto streljajte. Ste pripravljeni? Namerite pištole. Robček spuščen. Na Radio Študent med delavniki ob 18. v napetem predvolilnem času soočamo predstavnike pretendentov za oblast. Spremljajte nas v etru.